tekma je bila s naše strani dobra, s njihove strani tudi. Nam enostavno žoga ni šla v gol, imeli smo priložnosti in škoda nismo zabilno. Oni so, mi nismo. Prvi polčas, čakanje nasprotnika, iskanje protinapadov in trda in neprobojna obramba. Ja, nismo vedeli, kako se nas bo Litija lotila. Do zdaj so skozi igrali pressing, zdaj so pa čakali, tako da smo se mogli prvo prilagoditi na to igro. Potem pa je steklo, ampak na žalost nismo zadeli. Dejansko so vas 3 minute delili do tega, da ostanete na prvem mestu po teh 14 krogih. Ja, tako je to, ne? Se zato pa je šport zanimiv, ker nikoli ne veš do zadnjega, kaj se bo zgodilo. Kup smo ambicije ostajajo jasne, branite naslov državnega prvaka. Kako se zdaj v tej tretji tretjini prvenstva? Seveda, naše ambicije se s tem nič ne zmanjšujejo. Litija je dobra ekipa, tudi ostale, v bistvu je prvenstvo zelo izenačeno. Tako da, pa tja do play-offa, no, bomo videli, kako bo. V play-offu se pa normalno začne zares. Ste pričakovali, da bo letošnje prvenstvo tako izenačeno? Kaj jaz, vsak lahko premaga vsakoga? Ma, niti po pravici povedano ne, ampak ekipe so se v bistvu vse nekako okrepile, tako da mislim, da se igra dobro futsal. Evo, še dober mesec in pol nas loči do reprezentančnih kvalifikacij, preden se jih tudi sami veselite in... Seveda, ne. Zdaj imamo še par tekem, da se do konca uigramo in pa jaz mislim, da če bomo dobro delali zdaj, da prebojno evropsko prvenstvo ne sme biti pod vprašanjem.